Lep pozdrav vsem skupaj. Moja današnja sogovornica je magistra inženirka, vodja kakovosti in nutricionistka znotraj našega podjetja NutriSlim, Meta Bizjak. Lepo pozdravljena. Zdravo. Današnja tematika, o kateri se bove pogovarjale, je kolagen. Zato najprej začnimo o tem, kaj sploh kolagen je. Je to muha enodnevnica ali dejansko uporabno prehransko dopolnilo? Kolagen v zadnjem času postaja vedno bolj priljubljeno prehransko dopolnilo. In ravno zato smo velikokrat tarča različnih marketinških trikov, tako lepotne kot tudi prehrambene industrije. In zato smo se v podjetju NutriSlim odločili, da o svojem Natikol kolagen skincare spregovorimo iskreno in navedemo dejstva, ki so pravzaprav pri kolagenu res pomembna. Kolagen je našemu telesu lastna beljakovina in ga naše telo tudi proizvaja samo. Najdemo ga skoraj povsod, tako v koži, laseh, nohtih, hrustancu, kosteh in v vseh vezivnih tkivih. Kolagen v bistvu v vezivnih tkivih skrbi za to, da naše telo drži skupaj. Do nekje 25. leta naše telo normalno proizvaja kolagen samo, po 25. letu pa ta notranja oziroma endogena sinteza kolagena začne padati. In to se najprej začne, to najprej opazimo na naši koži, nohtih, laseh, ki izgubijo svojo čvrstost, sijaj in pa lepoto. Seveda kolagen najdemo tudi v živilih, ampak ga sama živila vsebujejo precej majhne količine. Kolagen potem obstajajo tudi živila, v katera kolagena sama ne vsebujejo, vendar spodbujajo njegovo sintezo oziroma tvorbo. Tu recimo poznamo vitamin C, ki je vsem dobro znan antioksidant in pa krepilec našega imunskega sistema. Super. Zakaj pa sploh potrebujemo kolagen? Najprej to razčistimo. Kot rečeno, do 25. leta naše telo kolagen proizvaja samo, potem njegovo obnavljanje in pa njegova tvorba močno padeta. To opazimo kot prve spremembe oziroma prve znake staranja. Naša koža izgubi elastičnost, izgubi prožnost, pojavijo se prve gube. Skratka, najprej ta primanjkljaj kolagena opazimo na naši koži. Potem je kolagen zelo pomembna beljakovina v našem telesu. Tako je. Kolagen je v bistvu najpomembnejša beljakovina v našem telesu, ki skrbi za zdrav in mladosten videz naše kože. Super. A potem govorimo o hidroliziranem kolagenu ali o naravnem kolagenu? Naravni kolagen, če se lahko tako izraziva, najdemo seveda tudi v živilih, ki jih uživamo lahko z normalno oziroma z uravnoteženo prehrano. Je pa težava tu, da kolagen najdemo predvsem v živilih, kot so živalska koža, kosti, vezivno tkivo in to niso ravno živila, ki bi se na našem jedilniku vsakodnevno pojavljala. Dejstvo je tudi, da je kolagen sestavljen iz več aminokislin, ki so povezane oziroma zvite v dolgo in trdno kolagensko verigo. In to kolagensko verigo naše telo v prebavnem traktu precej teže absorbira, kot pa recimo absorbira hidroliziran kolagen. Hidroliziran kolagen je pravzaprav kolagenska veriga, ki je s posebno največkrat encimsko metodo razbita oziroma razrezana na več manjših enot oziroma peptidov. In te peptide potem naše telo bistveno lažje absorbira, ker so te delci precej manjši. Torej, ko se odločamo o izbiri kolagena, je precej smiselno, da izberemo tisto prehransko dopolnilo oziroma tisti kolagen, ki vsebuje hidrolizirane kolagenske peptide in recimo naš Natikol skincare kolagen le-te tudi vsebuje. Torej, je zelo pomembno za samo absorpcijo velikost delcev. Na kakšen način mi pridelamo kolagen, iz katerega potem pripravimo naš izdelek? Kolagen pridobivamo predvsem iz živalskih kosti in pa kož. Na trgu predvsem najdemo kolagen govejega in pa ribjega izvora. Goveji kolagen se zaradi svoje sestave uporablja predvsem v izdelkih za kosti, sklepe in hrustanec, medtem ko se ribji kolagen uporablja predvsem v izdelkih za kožo. Ampak še enkrat poudarjam, da bolj kot izvor kolagena je pomembna njegova sestava in pa velikost kolagenskih delcev in ravno zato smo pri našem izdelku skincare uporabili hidrolizirane kolagenske peptide tipa 1 ribjega izvora z patentirano študijo, ki dokazuje njegovo delovanje. Super. Na tržišču velikokrat zasledimo kolagene v tekoči obliki in kolagene v praškasti obliki. Kaj boljše? Praktično neke velike razlike med kolagenom v tekoči obliki in v praškasti obliki ni.
Če kolagen v prahu raztopimo v vodi, v bistvu dobimo tekoči kolagen. Tako da to pri izbiri kolagena niti ni pomembno, bolj je pomembno, kakšna je sploh sestava tega kolagena. Kaj pa druge sestavine oziroma dodatki, ki jih lahko dodajamo napitkom oziroma kolagenu, ja ali ne? Na trgu lahko najdemo čisti kolagen, kot pa tudi kolagen, ki vsebuje še neke druge sestavine. Izbira je seveda odvisna od vsakega posameznika, od njegovih potreb, želja, kaj v bistvu sploh išče. Zelo smiseln dodatek kolagenu je vitamin C. Vitamin C namreč spodbuja tvorbo kolagena. Zato smo tudi mi našemu izdelku dodali vitamin C, MSM, ki je v bistvu organsko žveplo, in pa ashwagandho. Komu pa je potem naš kolagen skincare namenjen? Kolagen skincare je namenjen vsem, ki želijo ohraniti zdrav in mladosten videz naše kože, vsem, ki želijo zmanjšati pojavnost gub, ohraniti elastičnost kože, torej vsem, ki si želijo zdrave kože, las in pa nohtov. Danes smo že večkrat slišali o Natikol kolagenu. Pa mi povej več o tem. Natikol kolagen je pravzaprav premium kolagen. Gre za patentirano formulo kolagenskih peptidov tipa 1, ki ima narejene klinične raziskave. In glede na klinične raziskave imajo dokazano delovanje na elastičnost naše kože, torej po 5 tednih uživanja Natikol kolagenskih peptidov se izboljša elastičnost naše kože in zmanjša pojavnost gub. Že po 4 tednih rednega uživanja Natikol kolagenskih peptidov pa se izboljša tudi homogenost polti in sijaj naše kože. Katere sestavine poleg Natikola pa naš izdelek še vsebuje? Izdelek vsebuje torej Natikol kolagenske peptide, dodan ima vitamin C, ki spodbuja tvorbo kolagena, dodano ima tudi MSM oziroma organsko žveplo, ashwagandho, poleg tega ima dodano naravno aromo jagode in pa naravno barvilo rdeče pese, ki poskrbi za lepo rožnato barvo. Hvala Meta, ker si bila moja današnja gostja. Hvala tebi. Hvala tudi vsem vam, ki ste nas poslušali prvič v tej premierni oddaji. Kmalu prihajajo tudi druge. Kolikor imate kakršnokoli vprašanje, vam je naša ekipa zmeraj na voljo. Hvala in nasvidenje.